Slovensko budalo bi fukal šampanca. Šampanca. Hej, halo, a je pri telefonu gospod Pablo? Ne, pri telefonu je slovensko. Dober dan. Let's go. Kaj je smešno? Pozdravljeni spet nazaj v člani, tukaj zbrani, član Jure, član Rimanič in danes z nami član, predstavi se. Zdravo, jaz sem Dani. Pol samo tu tako mat, jaz sem Dani. Ja, star sem 7, ponudili so mi popit, pa sem šel v avto, zdaj pa sem tu. Ni bil avto, je bil kombi. Ne vem, kaj je to bilo. V glavnem vam Štiri zrihtamo kole, ne. prevoz do podcasta. Ja. Ampak ni nujno, da prijete nazaj. Z obemi Ja, ledvicami. vodo so ponudili že nekaj dobrega. Ja, to je dobro za ledvico, veš, da je čim bolj zdrava. Da ni dehidrirana. V glavnem, Ja. kako smo najprej kaj? Brez veze. Ne, pač saj cool, ja, prišel sem na podcast, sam ritme boli, sedel sem 6 ur zdaj, da sem se sem vozil. Vem, debil, ja, imam pač, okej. Ne, zdaj te bomo expozali. Ne, glej. Član se je vozil iz Vukojebine, okolica Maribora, ne, nekje. Še dlje, Dobro, še nekje dlje. No, greš prevozi, član je šel z vlakom in se je vozil koliko? 6 ur. 6 fucking ur, da prije na obalo, stari. Ja, ampak glej, ne zaupam nekim stricom, ko me vozijo, veš. Pa lahko biš teto, ki te vozi. Je vseeno. Veš, neka teta privlačna, na koncu pa je transgen. Pa te privabi, veš, jaz se te lahko privabi, teta neka, pa 2 dela tu. Tako je bilo to. Reče, prij v avto, Z vlakom. In kaj si bil z onimi novimi vlaki že? Nekimi? Novi, ja, saj novi so brezvezni, hočem svojo kabino. Ne pa, In kaj je razlika? Brez veze, ja, pač sediš, ne moreš se vleči, tam A res? lahko se vležeš, ne. Puni stari so imeli uni kupoje. Ja, Kupeje. Kupeje. Je to, pa se lahko vse sedeš tako združil Ja, ja, ja. v posteljo. A res? Tej so ko pač bus. Prisežem, To. navadni bus. Tuk, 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 tuk. In kaj moraš sedeti tako in in... se sede neka tetka zraven, pa šteje cel čas nekaj kovancev. Cel čas je ružila z nekimi kovanci. Ja. Pol ure je štela, koliko ima keša. Kaj za vlak, kao? Ja, verjetno. Pol pa samo slišiš, mama! Take fore pač. Rajše bi imel oni stari vlak, ne vem. Ne bi imel tega problema, če bi šel s prevozi. Realno bi prišlo te 5 €, 8 € bi ko me prišlo. Stanki on. saj, Mislim, vlak čeprav mi je- prevozi, kaj viš, da Vlak furajo mi je stanki. prišel 8 € tja pa nazaj. A tja pa nazaj. V glavnem, vsi vejo, kdo si, kaj si. Zdaj je bilo lepo, da zveš malo, kako si začel, naprimer, YouTube, TikTok, kje si se prvo lotil? Če ti ne veš, kdo bo vedel. Ne vem, začel sem s prvim videom, to sem že povsod govoril, predstavljal sem igračke Ben 10. Veš ti, to je to. In je zbralo v 5 letih 160 ogledov, tako da že takrat popularen v vrtecu. Pol sem neki plesni video objavil, oni Psy Gangnam Style, veš. A res, to sem si- plesal, ja. Glavno cringe, pol sem naredil Denčik, kanal ruski, sem snemal skeče, zombije, pa take fore, glavno, milijon kanalov sem zamenjal, pol pa slovensko budalo. Pa je to. Sem zasral Jack in the Boxa, pa ni Gvugo zapad. Pa je Čakaj, eksplodiral video. kaj je ta Jack in the Box? Mislim, ta je tudi... Ja, ta ful, ta že 100 let neki objavlja, se mi zdi. Ja, kaj, stari, jaz sem njegov fan. On je edini youtuber, ko sem realno gledal njegove videe, ne. Naprimer, Jure Tršana, pogledaš 2 minuti videa, greš dol. Ampak Jaka je pa saj bom rad Tršana, ne, naprimer, kaj sem še gledal? Ajde, Perotove streame sem gledal, kaj sem še, naprimer isto, ne vem, Alenko, Kajo, kjera youtubere gledaš, greš po parih minutah dol, pred njemu pa ostaneš, ne vem, pač preveč pameten fan zgleda, ne, kako bi rekel. Jaz nisem neki pameten, jaz ne morem nič naučiti. Ja. Pač kaj bom jaz naučil, kaj jaz vem, kaj jaz znam. V glavnem, si imel 100 različnih kanalov, zdaj si na slovensko budalo. Ja, ne, veš kaj je fora, ti moraš začeti tam, vsi nekaj probavajo, angleški content, ja, Slovenija je cringe. Valjda, da je Slovenija cringe, če noben noče uporabljati slovenskega jezika, ne, pač logično. In sem mislil, pač, ajde, jebi ga bom, pač v Sloveniji začel, ne, pa to, pa v 2 letih 51,000, strah me je malo. Pač realno nisem pripravljen na to še zdaj, ne. Nimam neke wow opreme, nimam nič.
imam samo lepo faco, pa to. In skromnost. Ja, se. In kdaj je šel na TikTok? Ko bom prišel? Ne. Ko sem začel z YouTubeom, Pujso Pepo sem objavil, pa sem videl 2 ure 7000 ogledov, prosim. Na TikToku? Ja. In pol še, pol pa vidim, da te klipe brez veze objavljati, hočem biti popularen na TikToku, pa sem sam sebe začel snemati, ne. In fora prvi video je bil, ko je nabral 100 000 ogledov, ko sem bil 100 000 ljudi je videlo, si nor! In je šel na fora, kako odprejo punce Google, navadno, kako odprejo fantje po Pornhub intro. Lušno. Ja, ni najbolj. Čakaj, zakaj slovensko budalo? Ne vem. Ja. Slovensko budalo, pač budalo slovensko. Jaz sem nasplošno nisem hotel kazati face, ne? Okay. Ker veš, da bi me sošolci bullshitali, jaz sem še bil 9. razred, ne? Pa take fore, pa sem mislil, pač let's playa brez face snemati, ne? In ne vem, slovensko budalo, tako je to bilo, nič drugo, samo prnul sem vun, pa je to. No, ja. Pa ne, zakaj? Enkrat sem te iskal, ne? Ki smo se na YouTubeu... Slovensko budalo, lol? Ja, kaj je ta lol? Jaz sem gledal, Zaradi to je tega, fix ker ko fake. sem napisal slovensko budalo, je puno različnih videov vrglo. Ko pa sem dal skup in zadnji še L, je nastalo slovensko budalo, lol. In ta lol na koncu, ne, kot oni mim, veš, lol, ko sem isti dali, in pač lol. Jebi ga, pač tak je to. Ja, ampak tako bi rekel iz algoritme perspektive ta L te lahko malo zjebe, ne? Veš, ki mora nekdo napisati cuni L, ali najde tudi, če Zdaj se lahko najde, napišeš zdaj samo najde. S, pa že bom vrže slovensko budalo. Veš zakaj? Ker ko gleda na svojem YouTubeu, valjda ima že vaš history. Kaj so to neke mušice? Ker je samo Vsake me gleda. Mark, kaj si to natočil? To so primorske začimbe. Res je mušica. Ajde, dej zamenjate. Produkcija, prosim, zamenjajte pijačo. Jaz sem vam sem govoril, da si zritete vodo, jaz sem pozabil. Si jo vzeti. Slišiš tam? Ja, valjda. Se imam potiho, nijem toliko na glas. V glavnem, evo nas. Nazaj. Povej, zdaj sem videl na tvojem Instagramu, bila neka dramica, z nekom si imel neki beef, kaj je bilo? Komu Ne si ti drama, to? Kaj je bilo? To je prijateljski nesporazum, veš, kao. Mislim, če mi tako friend napiše meni, da objavi na vsem followerjem, da sem kreten, ni lik prijateljsko. Jaz se več z njim ne menim, niti nočem, ker to je bilo za mene eno navadno izkoriščanje. Mislim, povej lik, če malo za gledalce, lik, kaj malo backstory, lik na hitro. Začelo se je tako, vsi veste, kdo je Lučka JT, veš, oni, ko smo... Nimam pojma, kdo je to. Bili smo skup, ko ste vi snemali, mi pa smo tam mrtvi ležali na... oni z rdečimi lasami. Ne vem. Glavno, en kolega. Dobro. Ful smo z njim snemali, ne? On ima tudi svoj fanbase, pa take. In začelo se je z tega, da pač od kar nekih tipsonov sem dobival, kaj vidva sta se z njim skregala, ali zakaj pač cel čas govori, da si ti, ne vem, nekaj kreten, pa take fore, ne? Pa ko sem glih, veš, ko je slovensko budalo ful začel rast, ne? Sem šel jaz svojo punco na razen in sem bil menjavo tak, ne, ful punce rad, ne. To pa naredi slava, ne? In je njega to ful motlo, ne. Da jo, ti imaš vsaki teden drugo, pa taka fora, ne. Pa je hotel biti on s tabo, ali kaj? Ja, pač ne to. On je hotel čist isto, veš, met, ali kak bi rekel. In fora je bila pač v tem na koncu ljubosumje, po mojem vsaj, ne, zakaj bi to pol bilo. Najbolj pa me je prizadelo, direkt tu, ne, da Tipson rekel, da je on polovica mojega kanala. Polovica mojega kanala, če bi ti edital videe, če bi ti izmišljal vse neke videe, ne, in realno bi pomagal snemati. Mi smo sedeli, 24-urni stream delali in smo dobivali donacije, full velike, ne. In kaj je on delal, on mi je na streamu govoril, hočem polovico. Pač mi smo tam z Jakem, ta Jack on the Box tudi streamali in ne, pač stari moj, 800 evrov ne dobiš za en dan, ne. On pa samo, pizda, ja bi tu. Čakaj, malo ni bil na posnetku. Je bil. Samo pač tipo nič In je ni hotel delal. polovico, Je tvoje hotel polovice. polovico, ja, je Tvoje hotel- polovice. Pač, veš, Tipson je doniral in je rekel, to je za tebe, to je za tebe, to je za tebe, ne, pa smo neke challenge delali. Aha. On je samo sedel, ne, pač prvo smo se zabavali, smo plesali, nekaj takega, ne.
pol nič več ni hotel delati, samo Fortnite bi igral, pa je to. In bi dobil on rad polovico. In sem mu pač pol nakazal, ne polovico, ampak toliko, koliko sem jaz mislil, da je prav, ne. Pol sem videl, da on je rekel, da bi on rad ful začel z YouTubeom, tako kot jaz, ne. In sem rekel, ok, dobro, ti dam svoj stari komp. Jaz sem kupil novi, pa sem dal njemu svoj stari, ki je dober bil, ne. Ga je nucal, je snemal videa, ampak na silo je snemal videa. Pol pa vzamem jaz ta komp, ker rabim grafičnost tega kompa, da bi naredili en stream, ne. In sem rabo veš, da ti 2 kompa priklopiš za en stream, ne. In sem rekel, alo, jaz bom vzel ta komp, njega ni bilo doma, in sem mu rekel, da jaz bom vzel ta komp, ampak ti pol kao vrnem, ne. Ja, ga rabim danes lih. Ja, rabim danes, ampak nisem mu rekel, da mu ga vrnem, ne. Mi napiše, imam telefon, kao, zdaj si pa mi dolžen pač od videov, ki sem bil noter, ali ti bom vzel komp, ali pa skuter, zdaj si mi vkradil računalnik, brez da bi kdo vedel, pa sem vprašal babico pa brata njegovega, če lahko pač grem noter v bajto, da ja, idi vzami, ne. In pač je rekel bi, vse ti vrnem, ampak on je začel, jaz sem polovica tvojega kanala, brez mene ne upaš nič, jaz sem kao bok neki, stari moj. Razumeš, jaz bi posodim ti neko stvar, ne? Tlejo bo je stransko, ne, mislim, bo pač stransko? si mu dal komp, Ja, to ne, mislim, si mu dal komp, Poslušaj, jaz Ja, bi čakaj, mu pol vrnil bi mu, komp. ja, ma lahko bi njega, ne, član pač. Ampak lahko. poslušaj, on je mene začel srat, takrat se je odprla njegova notranjost, veš kaj ti hočem povedati. Mi je začel, zdaj si mi to dolžen, jaz sem to, plačaj ono, plačaj se tretjo. je odprla njegova notranjost. Ja, kak pa bi rekel, ne? Sas. Ne, veš kaj mislim, ne? Jaz bi ti nekaj dal, pač pol pa mi daš malo nazaj mojo stvar, Ste si ne? hotela nekaj dajati en drugemu, ne? Glavne, ja, Ja, radodarni. Glavno pač fora, veš, otročja bedna, ampak pač tu se je šlo za izkoriščenje. Malo je bil nesporazum, se mi zdi. Tudi. Ni bilo jasno, vi ste začeli nekaj delati in se niste zmenili, ste delali skupaj, ste ustvarjali nekaj skupaj, ne? Ja, ampak In niste se takrat v štartu zmenili, kdo kaj dobi. Ja, to ni moj problem. Je Poslušaj, vajen problem, jaz sem ja. povsod plačeval. Kje smo spali, sem jaz plačal. Kje smo jedli, sem jaz plačal. Ok, ja. Razumeš, in to je bilo taka fora, da če gremo kam, boli mene, bom jaz pač šel, se bo dan izrihtal, veš. In to mi ni bilo nekak full fajn, zato zadnje čase ga nismo nikam povabljali, ne. Ker on je pač taki tip, da se bo dan izrihtal, jebi ga. Dobro, tle pač, kot je rekel Jure, je tako komunikacija, ne. Pač, to mi je fajn. Ja. Pa dobro, če bi se opravičil, ne. Jaz sem mu rekel, jaz bi ti vrnil komp, potem, ti si zdaj mi dolžen to, če ne ti spizdim kura. Zdaj vemo, kaj so oni delali in kaj so oni streamali. Je rekel, boli me kurac, kao, jaz ti bom vzel skuter, to tretjo, dolžen si mi to, wow, počasi, jaz sem ti hotel vrniti komp, en dan sem ga samo rabil, zdaj pa pač ne dobiš. Ne, meni se, veš kaj se mi zdi, tako, tu mi tri recimo, ne, ki delamo stvari skupaj, mi smo se v štartu zmenili takoj, kaj kdo, kaj kdaj dobi. Pač prva stvar je, dobro, jaz recimo ne vem, pač vsak je nekdo kdaj plača in pač, ok, valjda, ko pride profit, si prvo odplačaš to, kar si plačal in kar ostane si razdeliš, ne? Sej, ampak to se moraš zmeniti na začetku, samo verjetno videti, sta to se začela prvo prijateljsko in pol nista se nekako razjasnila, kaj sploh, Ja, fora je v tem, kot je on rekel, ne, jaz sem preračunal, koliko sem mu jaz v resnici dolžen. Od njegovih videov, ki je on bil noter, ne, tam okoli 200-300 evrov. Ne. Izplačal sem mu z tistega streama, plus okoli sem mu plačeval apartma 80 evrov, tam apartma 80 evrov, tam hrane za 60 evrov. V Kopru smo bili, oziroma v Portorožu smo bili, smo se te pizdarije ful trošili na skutere, pa to. Tam smo porabili ne vem koliko keša, pa je rekel, ja, se ti vrnem. Veš, tako kak si ti rekel, da nimaš rad tega, da če nekaj rečeš, pol to naredi, ne? Ja. Pa tega nikoli ni bilo. Pač dobro, se jebeš, to kaj je, ne? Dokler ne bo odrasel, pa se ne bo upravičil, pač jaz se nimam kaj z njim zameniti, to je to. Ampak dobro, no pač sta oba dva tle malo. Tako ne, Povej ampak... mi, ki sem jaz zdaj tu kriv. Pa ti pravim, lahko bi boljše to Ja, skomuniciral z njim. komunikacija Ne gre se z njim normalno pogovarjati, če te Tipson začne napadati. Mislim, Kak naj jaz član, komuniciram? sorry, ta zgodba mi še vedno hodi po glavi. Si ga klical, si rekel, se ni javil za kom, če ti lahko posodi. Si javil? Je rekel pač, počakaj, mene ni doma, ne? Ampak meni se je mudilo, pol ure še do streama bilo, ne? Ok, Za ma ta stream pa ti je rekel, lahko vzameš. Je rekel pač počakaj, ampak je to moja stvar, razumeš? Jaz sem Ja, ma če vprašal si mu jo dal. starše. Jo dal. Ja, si mu jo dal.
nisem mu ga dal, posodil sem. Je rekel, da bom jaz našparil za svoj komp. Ne, prej si rekel, jaz sem kupil novega in tega starega sem mu dal za to. Posodil sem mu. Ta stari je, okej. posodil sem mu, nisem mu ga dal. Okej. On je rekel... Pa si mu rekel, posojam ti komp, Ja, ali ti jaz ga sem rekel, dajem? na konc počitnic mi ga vrneš. Okej, si mu rekel, da ga mora vrniti. In to je bilo že po počitnicah, na koncu septembra skoro, ne? okej. In se je začel pol pizditi. In on je to spremil kot plačilo neko, ne pa kot prijateljska usluga neka. Ok, pol je malo šupak. Lahko bi tudi ti naredil to, lej, tle ti dan ta komp, so zaključili, to je to. Veš, ono, potegneš črto in... Zakaj bi mu dal, če taki odnos pol na koncu? Pol ga ni več. Veš, rajko, da se kregaš, sta oba srečna, ni nobenega bad bloda več in to je to. Ne, meni pa se ne bi zdelo fair. Pač najrajši ta mala uporablja moja sestra, kot pa neki šupak. Dobro. Ne vem. Mislim, to ti sam presodiš, koliko sta pol vidva dejansko, veš, bila, ne? Vem. Ja, veš, to je tvoj falitek, ne? Ampak njega to, razumeš, če bi njemu pomenilo kaj najno prijateljstvo, bi se res upravičil, ne? Ma upravičil zakaj? Za? Zaradi tega, ker me je začel napadati, da sem kreten, pa da sem, ne vem, pač, da ti drugim razlagaš, ko jih sploh ne poznaš, ne vem, kaj vse v meni, pač... Tako malo zahrbtno. Ja, zahrbništvo, tega pa ful ne maram, pa laganje. Rekel je, da noben ni vedel, da sem vdrl v bajto, ko sem... Kaj Čakaj, te bo nekaj zdaj povedal. Zdaj se bo nekaj rodilo, pazi. Smem. Laganje. Laganje. Ja. On se ti smeje, ki ne zna govoriti slovensko. Ja, malo hipokritično, ma dobro. Glavnem, ko se kliče ta tip? Luka. Oh All my homies hate Luka. Ne, Okay. don't spread Ne, don't pač on spread naj hate. živa svoje življenje, noben ga ne hejta. Spred čupak. Pač naj živi, noben te ne hejta, sem pač... V glavnem, no, sej. Pustimo stati. No, ja, lahko gremo mogoče malo naprej na e-sports tle, iz tega, v smislu, to sem ful slabo zdaj povezal. Član neki e-športa. Škao, Kaj je šport? Kaj je to? Kaj, nisi ti neko z neko agencijo, organizacijo, nisi ti neki e-športaš? Ja, pa to... Ja, in kaj s tem? Ja, malo povej, ne, kaj delaš, ko si prišel ko to zgleda, mislim, kaj je štorje tle To je zadnje? agencija, ko te zastopa. Ko Okay. ti ne znaš se pogajati s sponzorji, ti oni pomagajo. Pa jemljajo tega procenta. Aha. Z e-športom jaz nimam nobene A nimaš? veze. Aha, stari. aha. Igram Valorant na čase, ko res nimam nič za delati. To pa to. Jaz sploh ne vem, kaj je A gaming. ti si v bistvu podpisal z neko agencijo, samo da ti handle sponzorje, to je trik. A, jaz sem mislil, da Imamo zareč... studio tam, ko smo se spoznali vsi. A to je od njihov studio? Ali? Ja. Ne, sem mislil, da dejansko to turniri in to sem mislil tudi ti hodiš in da si kao... Hodim, gledam. Ja, ma ampak pojma zastopaš nimam. njih ali zastopaš sam sebe? Zato smo mislili, da... Prosim, Veš, ki... na turnirjih. kaj na Ne, turnirju? ti ne zastopaš svoje ekipe, zastopaš ti sam sebe. Ja. Pač A. meni Hodiš je na vseeno, turnirje, kdo bo torej, zmagal. hodiš na turnirje. Včasih nekaj grem, da, ko so neki sejmi, pa to grem, ja. Kaj pa najrajši špilaš? GTA, ubijam ljudi. Kaj je ono, roleplaying in to, ali? Ne, navadni story mode, moda. Ono, nalaga, pretepaš pa- une- Ja. Nice. Da preteplam klošare, pa to, kradem avte, pa tako. Torej, slovensko budalo podpira nasilje Ne, ni res, niti malo, nad ne. klošarji. In Ja. udira v stanovanja. In krade računalnike. Dobro. Ja, kaj zdaj, pač mafija, saj veš, Rusija, ruska mafija. Šola, Rusija. Hi guys, ruska mafija, naša. Kaj ti si od vedno bil tukaj ali si se preselil? Ne, mi smo se preselili. Koliko si bil star? Čakaj, iz kje si priselil? Prvo sem se rodil v Moldaviji, živel sem v Moldaviji, da smo bili v Moskvi, da smo bili tam, pa tako. Oh, fuck. Ja. Zdaj pa smo prišli v Slovenijo, zdaj sem 10 let v Sloveniji, sem slovensko budalo, uživam life. Tako si se naučil govoriti dobro slovensko v 10 letih. ga Eni znam še se vedno ne znajo. poučavati. Mislim, Matej je tle že celo življenje, pa še vedno ne zna govoriti. Matura slovenščina Sam sem 4. gledal oni tvoj TikTok video, veš. Nisi Stari, razumel, kaj ne? so to ene besede, kar nekaj prisežem. To ni primorščina, to je tvoj abecednik. To je kar nekaj, pač prisežem. Čakaj, kako se rečejo, peta ali nekaj, kaj že? A ja, misliš ono, verjetno ni video, ki si... Ja, ono ko si intervju. stal na pomolu. Pa. Ja, ne, to so primarki. Ne, ono so take primorske od naših non, od naših babic. Kaj ti ne rečeš pežamo, ona? Ne rečeš Rečem, kabel. ja, se A, pravi, bem, si no. rekel, da so od naših babic, Zdi se, ne? da že tako mona je, ko neka stara baka. Ne, Mona, to je iz italijanščine. To je pa Zdaj, če smih. živite. V glavnem, kaj veš, kaj je brioš? Kdo? Brioš, veš, kaj je brioš? Zgledam tak, da vem.
A dobro, brioš, drugače, kaj, to ni francosko, to je francoska To je beseda. italijansko. Ne? Vem, da je italijansko. O, Brioche. si, ja. Si Ne, se. ne, Rogliče. Kroson je. Ja, ta pa mi reči croissant, ne pa Brioš. brio, je. Kaj ga vprašamo še na dve naše? Imaš ti kakšno? Za besede te domače? Ja. Žlafadur. Ko da veš neki, ne vem, čakaj, žlafadur. Ja. Žlafadur. Tip sem, kot je nekaj vkradil, jaz sem žlafadur. Ti si žlafadur, ja. Tak se mi čuje, kot da ti je nekdo nekaj vkradil. Zalivalnik. Kaj je to? Kaj je za... A ja, ono za rože? Ja. No, jebote, lejka. V ruščini se reče, lejka. Alejka. Daj vam bom zdaj Sapagi. Sapagi, špaga. Ja. Špageti. Ne, škornji. Škornji. Ajde, še eno. Okej. Člani, ne, člani. Meni je tako smešno to, če bi v Rusiji zdaj sedeli, pa člene kao, ne. Člen v ruščini je kurac. Sedijo kurci. Kurčev podcast. Tak, jaz sedim, stari, pa ni člani, to bi prevedel v ruščino. Člani kot člani, ja, veš, kao ekipa, ne, ampak drugi pomen članov je kao člen, je pač ne. In sedijo samo členi, tako si predstavljam v ruščini, da bi to bilo člene, ja. Kaj, čakaj, prosti, jaz zdaj, ki sem nas predstavil na začetku, Ja, mi kurci smo- tukaj zbrani. V glavnem, veš, kakšno rusko, da nas testiraš? Še? Kakšno rusko besedo, da nas testiraš? Sploh nisi Rusija. Lažem. To si je naredil kao karakter, da je bolj zanimiv. Pa kaj to vem, divan. O, to je lahko kauč. Ja. Ja. To tudi mi kakšenkrat rečemo, kaj Čeprav ne? divan je italijanska beseda. Kot ti tako cel čas Ja. držiš. Te moti. Te moti. Smemo iti malo v tvoj tako oseben life? Imaš kakšno punco, fanta? Ja, imam fante, punce, vse. Vse imaš. Okay. En tu sedi. Čakaj, imaš Lušnega fanta imam, moram reči. Ja. Ja. Meni pa je mama pere. No, Hvala, mama. vidiš. Dal sem si rokave gor, da se vidi to tu, veš. Ok, zdaj je ena taka malo tako with respect. Kaj to pomeni? Spoštovanje. Aha, spoštovanje, kako sem šel? Če si rekel, da je iz Ruskinjak, tvoja mama je huda? Fu. Tako bi rekel, da imaš hudo mamo. Ja, stari, ne vem. Jaz sploh ne vem nikoli, veš tisto, kot tvoja mama je dobra, pa kak ti, če je to tvoja mama? Imaš kakšno sliko, da damo? Imaš številko? Za Tinder, ko jo objaviš. že gor. Ne, lahko rečeš, moja mama je lušna. Moja mama ni lušna. Mislim, ne moreš Ne, reči svoje pa je, mame. Ja, ja, tako je edino prav, lahko rečeš, da je lušna, Ja, ok? lušna, ja. Realno tudi Mateja je lušna, evo. Ja, moja je lušna. Ja. Še kako vprašanje? Ja, Ruskinje so lepe. Tvoj tata je lušen? Ja, to njega, vidiš, kaj njega zanima, kaj mene zanima. Ne, veš kaj je fora? Enkrat smo bili tle v pisarni in Matej je imel prvo eno kapo na glavi in pol je avtomatsko dal še drugo in je imel dve kapelj na glavi, sploh ni štekal. Ti sploh ni videl. Ja, ok, nisem štekal. To sem vedel za nalaž Timona. Nisi naredil za nas. Ja. Ja. Ne, najprej res nisem vedel, da imam eno gor, sem si dal drugo gor in pol sem upadel in si rekel, fuck it, zdaj bom imel dve gor. Dej povej, kaj drugače potuješ, kaj te države, kjer si živel in tako. Ne. Ne? Ne. Ne pogrešaš nič? Pač, kako bi rekel, pogrešam, bi šel, ne vem, zakaj ne hodimo tja. To že moram mamo vprašati. Pa dobro, saj Hodimo na Hrvaško. Pač iz kul. Slovenci, navadni. Kot vsak Slovenc. Ti, ki si iz Rusije, ne? Ja, jaz. Ti je lepše Slovenija, tukaj. Ja, definitivno Slovenija. Kaj ti ni všeč? Bolj mirno je, ne vem. Tam še bolje nagužvano, veš. Jaz sem tip, ko nimam rad velike količine ljudi, ne, na enem placu. Tam pa ti, naprimer, tu lahko vidiš center, včasih je prazen ali pa kaj, ne, pa se sam sprehodiš večer. Tam pa je 24 ur samo taka gužva, pa kak se že reče, zastoj. Zastoj. Non-stop zastoj, nikam ne moreš z avtom priti. Ti, če kupiš neki lepi avto, samo ga imaš v garaži, pa se voziš s tistim podzemnim vlakom, tu pa to je. Oh, wow. Kaj pa, če ne, ti rajši zima ali poletje, ki
tam Rusija zebe. Evo, si predstav, Zima, Božič, veš, ti je rajši zima ali poletje, ne? To je ta slovenščina. Prosim, slovenščina matura 4. Ti je rajši zima? Rajše mi je zima. Pač ne vem, poletje mi paše to tih en mesec, ko pa je vroče cel cajt, pa mi že gre na kure. Veš, na YouTubeu, ne? Zdaj, koliko vas je nekih takih influencerjev, ki ste malo bolj tako uspešni zdaj? Mislim, dosti? Alenka Trogerlič, Kaja Solo. Kako objavlja neke vesolce, ali kaj objavlja? Ja, Alenka objavlja neke vesolce. Meni pa je najbolj ponosen sem na to, da so vsi rabili po 5-6 let, jaz sem pa se spravil, pa sem celo uspel nekoga prehiteti v 2 letih. Nekoga? Koga? Kaja Solo, Alenka Trogerlič. Pač ne, vse so cool deklina. Tako, straight up, je kakšen slovenski youtuber, ki ga ne maraš? Čakaj. Pač ne gledam nekaj dosti slovenskih youtuberov, ne? Ampak najbolj na živce mi je šel Nik Vuga na začetku. Nijem pojma, kdo je. Ti veš, kjer je? Nekaj mi je znano, ne vem, ime mi je znano, ma ne... Dobro, Nik Vuga, on je taki veš tip sem bil, ko ni hotel z nobenim snemati videa, pa take fore, ampak zdaj mi je cool. Jaz sem bil takrat ljubosumen, veš, kak ti tak številke hitro rastejo, kurve. Koliko se bo največ followerjev na dan? 2 Jurija. Vedem, ne, sem novo 2 Jurija. Jurija. Kje, na TikToku? Ne, na YouTubeu. 2 Jurija na YouTubeu? Sem imel z 18,000, sem v enem dnevu skočil na 20,000. Pol pa en mesec čakal na 21,000. Kaj pa je bilo ti porazlo, kaj smo Jaz sem Dani. komad. 2 Jurija. Ima si šel ful te glasbene vode, ne? Ja, da Ne, veš, to kaj zdaj je, malo sprašamo. Član, koliko imaš? 3 komade že? Koliko? 4. 4, En je diss track, ampak ful tudi catchy. Okay. Ne vem, jaz ful bi rad bil neki, kako bi rekel, glasbenik, igralec, pa te fore, ne, ampak nimam še neke priložnosti, veš, delati neke sick muzike, zato pa pač delam neke take zafa. Kako pa delaš to muziko? Se sedem pred računalnik pa zapojem. A res, in Ja, vse zmiksaš sam? Ne, to pošljem nekom tipsu, pa on to zmiksa. Fuck. Ne, povedi, recimo... Pa stari, veš ta Pablo, ne, Escobar, ste slišali? Ja. To je najbolj catchy pesem, vsem je ful všeč, še starejšim Pablo je bila do zdaj najboljše. Izmislil sem jo tak, da sem se pelil po pošto na Petrol z biciklom in sem pel samo Pablo, pizda, catchy, Pablo, pa tako je prijam domov, čakaj mama, zaklenem se, Pablo. Ta Pablo je dober. Ja, realno, ja, ful. Je catchy. Čaj, kaj Pablo je ta zadnja? Ne, to je Črni konj je bil zadnja. to zadnje. Ampak meni črni konj, melodija in vse mi je bolj catchy. Ja, pač, ampak vsi pravijo preveč se ponavlja. Point Črnega konja je bil za TikTok, samo ej, halo, a je pri Ja, telefonu. ono je res, ono je bilo ful In je 400 catchy. videov stari pod tem... Mi moramo nekaj pošerati tudi. Veš, oni od onega Beline, veš, ki je dal nikomat, oni... Ludi smo ko struja. Ja. Damo mi video gor in iz našega podcasta. Smo uporabili brez njegov njegovega sound. sounda. Na prvem mestu so bili mi. Ampak ni bilo sounda, razumeš? Pogledali, kjer je tako trending sound in smo rekli, da bacimo lih enega gor, ne, in smo ga mutali, lih za algoritem in jaz smo prevzeli sound. Smo bili prvi goren čas. Sem to stari, da, pač, kako se že poje, nekako. Ludi smo ko struja, letimo ko nas. Stari, take veš, najbolj cringe pesmi so take bolj veš vedno. Veš kaj, ki ta njegov komad je toliko slab, Da je še vedno dober. toliko dober, Ja, da ja. se ga posluša. Pač ne da se ga, ne vem, če kdo to posluša, Ja, mislim, ampak... če ne iz drugo Veš, izjebance, če ti greš, je ja, ono... iz zajebance pa poslušaš, veš, da bi pa sam rad vibal, Ja, pa vidiš, ni toliko slab, ki če bi bil toliko slab, ne bi šel niti iz zajebance ga predvajati. to Ampak je res, lik to so- toliko še neki dober, da rečeš, Tak da slab, radi igram da ga. dober. Ja, ja. Če nekdaj si naredil ti prvi komad? Ko sem imel 2 Jurija. Oziroma ne, še 2 Jurija evrov. Da bile. Ko sem še imel ruski kanal, sem nekaj pel, kot da Po imam rusko? full casha, ja. To je skrito, ki je. Nekje še imam, ampak na Napravljeno. YouTubeu več ni na YouTubeu več. Dej povej, kjeri so komadi, ko grejo po vrsti. Diss track na Jevnikara, jaz sem Dani, Pablo pa Črni konj. Jaz sem videl, veš, te javnikari, oni so bili neki na odperota. Rok Jevnikar, Ko mu je rekel oni, pance, kao, da bi ga spravil iz socialne, če Kaj že? zmaga, jaz sem umrl od cveka. Veš kaj je rekel?
Črni konj pa sem si izmislil, ko sem si novi skuter črni kupil. 25 konj. Jaz jaham. Ja. V glavnem, povej to štorijo. Gledal, tatu imam, ne? Vidite. Kaj piše gor? Work hard, dream big. Ok. Motivacijska beseda. Basic white In pička. ta črni konj, ne, pesem. Smo se stavili z enim kolegom, da če zbere 6000 lajkov v 24 urah, bo si on tatoviral slovensko budalo na svoj rit, ne. Ampak kaj je dobro, na rit, ne bomo zdaj tisti teti tam tatuaži kazali rit, ne, pa si je sem tatuiral slovensko budalo. Kako veliko? Pa tak, čez celo to ti delo. Kralj. Ja, v bistvu, pač najdejo se debili, ko delajo content. Vse te imam rad, Selinček. Sam stari, si predstavljaš slovensko budalo, piše na neki noži. Ampak veš, lahko tu, veš, ne piš pač slovensko budalo, to pač lahko tu ni, veš. Ampak jaz sem prvi, ko je dal skup te dve besedi, veš. Okay. Slovensko budalo, ne? Ampak veš kaj, respekt temu kolegu. Ja, Pač. Svaka čast. Svaka čast. Pejdi zdaj drugo stavo, da si da tle QR kod od tvojega YouTube kanala. To si pa jaz hočem dati, da slikaš pa... In kaj če te benajo? Daj. Bo prečrtal in naredil drugo. Nekaj dejansko tako, da priješ do folka, kje te lahko najdem? Ja, realno, ja, to je ful dobro, fora presežem, to si bom tu tatoviral enkrat. Bi dal samo na YouTube ali tipo, tako Linktree bi imel in do YouTube, TikToka, mrča in vsega. Ja, vse. Veš tako, kako imaš ti tisto na TikToku, vse. V glavnem imamo, kažem krat, vprašamo gostu neke take bizarne, Kaj to pomeni? nenavadne stvari. Vidva sta po moje skupaj za enega pisma, ne? V glavnem, evo, si zadnji človek na zemlji, kaj bi naredil? Ja, nič, pizda, kaj bi naredil. Čakal, da umrem. Ja, dejansko, jaz sem mnenja. Pač ono, eni so si, jaz bi šel raziskovat svet, bi prav neki zgraditi, sem rekel, ne vem, jaz bi se mogoče ustrelil in pa še gremo. Ne, imaš pa mogoče tudi ful priložnost, gledaj, zadnji človek si. Čakaj, lahko narediš zadnjo vrsto novo vrsto človeka. S kom, če si zadnji? S šimpanzo. Pri nas, evo, slovensko budalo bi fukal šampanca. Šampanca. Sam sebe zamukal. Ne, ampak realno, pač narediš novo vrsto človeka, kaj zdaj? S kom? Ja, ne vem, s kom koli. Zebro. Ja, kaj? Vse kaj možno Torej, kjer je luknja, tvoj lulek bi bil not. Ne vem, pač, če bi me to zanimalo, ne vem. Ja, ne vem, kaj pa bi naj sam delal? Kaj, v zemlju bi... No, ne, zdaj bomo šli v to, sam si odprl to. Ja, ne, z opico bi se zihar dalo narediti, meni se zdi. S kiro vrsto? Ne vem, z neko opico zihar. Ja. Čekaj, nimajo šimpanzi une rozaste ritke? Ne. So eni drugi. A ti bi šel na une zritke? Orangutan. Ne, šimpanz ima... Ne, Ne to poznam so jaz ene vrsto une opic. posebne, ki Ne, imajo. šimpanz je Ampak čim večje. črn. Šimpanz je črn, orangutan je oranžen. Ne vem. Kaj ima to veze? Kaj izgorilo bi se dal dol. Gori... Mislim, če ti je všeč, da te punco dominira v postelji, se daš zgorilo dol. Jaz sem mora biti gorila ženska. A mislim, Pol je to Justice že samo for za Harambe. uživancijo, ni to več za rod. okej, čakaj, kaj bi naredil, evo, fukaš opico z namenom, da pač, reši svet, najdeš novo raso in kot ti fukaš, prideš en človek, tipo ženska, član, kaj ti delaš? Kako bi... Kaj sem jaz vedel, da ti živiš? Bi se prej oglasla, jebote. Saj sem pošiljal neke radio signale tam. Ona se mi zdaj javi že. Jure, kaj bi ti naredil? Kaj, da stanem z opico zadnji? Ma ne vem, pač, kaj ti bi šel fukat opice ali kaj bi naredil. Pač nisem 100% da bi šel sam. Ne vem, če je opica najbolj privlačna žival. Ja, če pa zgleda kot človek. Ampak, Legit. piš, da res imaš grde kolege, polokoli. Pač kaj, kjer je najbolj privlačna žival? Piš, da ampak dejansko. Debila. Ženske imamo na planetu, Če jih ni! Kam? Ja, ne. Si zadnji človek na Zadnji svetu. ja. Dva razmišlja, tako je privlačno, stari. Tisto, kaj prvo najdeš. Delfin. Veš, kaj študiram, ne? Zdaj ti meni povej, kot Ne vem, gost. kaj študiraš. Ne, povej ti meni, rit ali sise? A ja, težko, ne vem. Zakaj si ti povej, najprej to bomo dali skozi. Kaj sem? Rit ali sise? Pa mislim, da je rit. Kaj si? Rit. Ja, Kaj res rit? ja. Ti?
Tudi. Rit. Bu. Zakaj? Jaz sem za sise. Čeprav, ne vem, pisa, težko se odločiti, veš. To je kao zdaj mama, lata isto. Koga imaš rajši? Ja, zakaj? Ker Koga imaš rajši, mamo, lata, pisa, ne vem. V glavnem to sem prav zato, ker pač študiram, kjera žival ima najbliže nekam sisam, da imajo sise. Krave. 4 imajo. Ja, mama, ono ni sisa, imaš ti po 4 tiče dol. Ja, no, še bolj zabavno. S kjero bi ti? Joj, prosim! Ne, to vam dali skozi, ti z opico, ti. Čeprav je rit hipo majno tako rit, stari. Uj, Da ga kaj sem? trpaš. Ajde. Ja, tam je ta Ace Ventura splezal noter celi. Ja. Veste da te Tam je... spležeš tega hipa. Ste rekel nilski kon, ne? Mislite? Ja. Na nilski kon ubije največ ljudi. Res. Ja. Najbolj uno pač pride pod vodo. Ne vem, nek sesalec, ne vem, kjer je. Kit. Ajde, kit. A ja, jaz sem prav mislil, da sem mislil sesalec. Pa sem, kjer je Philips? S kom si rekel, da? Kit. A tvoja mama je izumrla. Ti si edini. Prosim. Ta je bila slaba. Ja. Gost presodo, da ni. Ja, Da ni Se dovolj dobro. opravičujem. Kje se vidiš čez 50 let? Čez 50 let, fucking v penziji, tam 60 nekaj. Čakaj, samo kaj boš, pol se boš zaposlil torej in boš... Ni šans. Ja, pol ne boš imel penzije. No, kaj? Hočem delati to, kaj hočem delati. To je še vedno tako v videu, v stilih. Režiser, ja. Se misliš vrč v filmske vode? Ja. Opa, dej, Hodim povej malo. Hodim na mehatroniko, ampak sem prepisal na faks, pol drug. Na drugi faks. Ja. Jaz sem tudi hodil na elektro in zdaj sem na filmskem faksu. Na tebe je električar. Ne, jaz sem na papirju. papirju Sam še mu tisto veš fali neko kombinizo. elektronik in elektrotehnik. Kaj vam lahko nekaj popravim? Babici, ono ko Wi-Fi nazaj. Kaj vam lahko zamenjam ta vtikač? Ti, kako to, da bi se vrgel v te vode? Pa ne vem, ker je to najbolj zanimivo, veš, ker v svetu ti ne moreš biti Spider-Man, ne? Tam pa si lahko, veš, kaj mislim. Okay. Fantazijo lahko. Jaz, ko sem bil mali, veš, ko sem skakal na trampolinu, sem predstavljal, da sem Spider-Man, kot da sem bil pod nekimi težkimi drogami. Jaz sem vse okoli predstavljal, samo da ne našel vas, veš. Ena hitro, tako je prijemo nazaj, moj bratranec, ko je bil mali, tipo tako 6 let, je mislil, da je Spider-Man in se je zatekel iz postelje, skočil in je mislil, da se bo prilepil na zid. Ni postelja. To zdaj naglasi. V glavnem, tip se face plantal na steno, z vso se je zatekel, skočil iz postelje in mislil, da se bo primil, samo se je zalepil in počasi padel. Kakšne filme bi delal? Tako je, Spider-Man, pa to, Marvel, fantastično, kako bi rekel. No, tako je. Ja, Okay. Najljubši superhero. Spider-Man. Okay. Torej, rad špricaš belo. Kaj? Rad špricaš belo. Ne. Mama, ne gled tega. Si gej, fukaš opice, špricaš belo. To je to za ta podcast. Imaš kakšne za reči režiserje, po katerih se zgleduješ, ali kaj? Kakšne? Pač, ne vem, film, kinoindustrija me zanima. To. Ja, pa zato te sprašam, koliko se spoznaš na to, ne? Ali mislim, koliko to spremljaš, ne? Jaz se spoznam na pisanje scenarijev, na editanje in na igranje vlog. Pišeš scenarije tudi. Ja. V glavnem... Mam. Izvoli. Da v Sloveniji mi edino ni všeč, da so pač taki eni ljudi, ko prav ne marajo drugih, ko so prišli z druge države. Ne? Tipo, pridem jaz na igrišče in mi reče, Rusi nimajo kaj delati na našem igrišču. What? Grem jaz na avtobus, pol veš. Učiteljica mi je rekla, zakaj Rusi sem hodite, kaj je tu z medom namazano. In ta učiteljica, to bom vedno govoril, ker ti si tako govno starac. Nikoli nič nisem smel delati, vedno, veš, podaljšanje bivanja, ne? Sem sedel in sem celo knjigo do konca šolskega leta sem mogel pisati o pticah. In dokler nisem napisal cele knjige, oziroma vse dol sprepisal, ne,
neke povzetke ali nekaj, nisem smel nič delati pri podaljšem bivanju. Sam veš, kako dobro govoriš slovensko zdaj? Pa nič ne Ja. znam o pticah, stari. Jaz zato si celo leto to delal. In to, razumeš pa dobro, če bi bil neki starejši, ne? Jaz sem bil 3. razred, veš, jaz nisem vedel, da še imam luleka, stari. Ona pa mi razlaga, zakaj vi Rusi hodite. Ja, dud, mama ima šihtu, pa me je sem privlekla, kaj naj jaz vem za to. Pizdek je fucking psihičemo, ne? Ja, pa dobro, realno, ali imaš psihič učitelji tudi, če nisi iz Rusije, pa sem jih imel to jaz. Pač, kaj meni je rekel en učitelj, da tipo ne bo nič iz mene, tipo tako, no, meni, tipo v 7. razredu. Meni pa so vedno In je imel prav. Kaj se je motil? Učitelji so mi vedno govorili, da si ti zelo spreten, fant, s tebe nekaj bo, sam kurva si kretene. Jaz sem, ful sem rad, veš, vedno so mi govorili, ti zgledaš taki tip, sem veš, našel si par loserov, zdaj pa vsi okoli tebe skačejo, veš. Ja, kak pa naj drugače se znajdem? Vsi ta, veš, frajeri v šoli, ne, so se vedno norca z mene delali. In jaz sem pač bil s tistimi, ko niso frajeri, ne, in pol so pa videli, gleda tipso, no, pa ima tam neki fanbase svoj, ne, pol pa smo se vsi začeli družiti, ne. Že od mladih nog sem Ma bil. ta srednja šola, jaz bi rekel, osnovna in srednja šola so najbolj zoprno obdobje v življenju. Za moje pojme. Osnovna je dobra. Cool, Osnovna cool. je. Ma meni ni bilo nikoli, jaz sem pol... Srednja je brezvezna, realno. Po srednji moraš domov, ob 5 se zbudiš, nič se zanimivega ne dogaja. Tam smo lomili omarce. Mislim, pač srednje res je en tako obdobje, ko uno, zakaj obstaja. Realno, no, za srednjo. Ne rabi noben mu. Ma najboljše biti odrasel, sorry. Ja. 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 Eden mojih najbolj srečnejših dni je bilo, ko sem naredil maturo, ko so mi dali diplomo v roko. Zdaj, naredil kaj da imaš tako- faks ali kaj da imaš? Jaz sem na faksu 3. letnik. Ampak kot sem rekel, sem na faksu, ki me dejansko zanima, tako da tle nice, Vse to, easy. ja. Jaz sem Najbolj... hotel iti na oblikovalno, sam so pravili, ja, tam so eni kao ful čudni učenci, pa ne vem kaj vse, pa da te bojo spretepli. Čeprav, še me Na zdaj hočejo vsi oblikovni. spretep, stari moj. Kaj to, jaz sem dizajner, te bom pretepal. Ja, ja. Šupak, te bom nabil. Po Mariboru me ful dosti lovijo, stari moj. Ja, dej povej eno zgodbico, imaš s sabo danes? Vedno imam. Imam v jakni. No, povej jih na hitro. te lovijo? Jaz se ful bojim hoditi po Mariboru, ker ko mene nekdo vidi, ne, samo pride 4 tipsov do mene in mi reče, alo, kaj te sprefukamo zdaj tu, ali kaj ti snemaš? Snemam, pusti me. Pač sem poškodovan v glavi, snemam TikToke, kaj ti nazaj. Pač sem padel v otroštvu na glavo, kaj snemam, pusti me, ne, pa grem. Igramo košarko s tam malimi, jaz, Jack on the Box, pa par fanov, igramo košarko, ne. Pride neki tipson, reče, alo, ti, sem slišal, da nekaj objavljaš, da imaš nekaj proti nam. Kdo si ti? Prvič te vidim v življenju, prosim, povej mi, kdo si ti. Prije, alo, pokliče svoja bura, zaveš, pridite sem, ste čuli, on proti nam nekaj objavlja. Ne, on je legenda, veš, ta slika pa take fore. In pač kaj je fora, ne vem, kaj ti češ dokazati. Pusti me, policijo bom prijavil, mami te bom, evo te. Tu imamo danes s tabo še enega pusiča. Bi povedal eno zgodbico, kaj se je delilo, pa povabimo še Gosta. gosta. O, pusič, čakaj. Ja. Prehvan. A to fora, kao, donacija. Ja. Naš dragi Domen... Mislim, komod, uletiš, je domen z nami. Sam da napovem. Ok, bo napovedal. Se dogaja tudi to po Sloveniji, da mi, influencerji, včasih streamamo in preletijo ful ogromne donacije. Ampak te donacije niso od... Ne, ampak to donirajo eni tak 12, 10, 11 in se pol nastane neka pač ful zanimiva zgodba. In tako da danes je z nami še tu Domen Kulmen, vam bo zaplesal nekaj. Dober dan. Dober dan. No boš povedal ob razjasnu situacijo. Ja, glavno, streamu sem zdajle, bile so počitnice, ne? Streamu sem dolg čas, mi je bilo celi teden, dobesedno v enem tednu 5 streamov naredil in na vsakem streamu tako po 100 evrov, 150 evrov. Prosti, kaj streamaš? Ome TV pa navadi. Koliko časa streamaš, pravadi, mislim, v kosu? Čisto odvisno, koliko se mi da. Ponavadi urco pa pol ziher. Ok, nice. Nekaj taka. Glavno in vedno vsak stream po 50-100 evrov, kar donacije letijo. Neko ime. Ne. Ja. In pol napišem, jaz dobim od nje Instagram, vse,
se ji zahvalim, pač, ker je res velik denarja to. Se ji zahvalim, ampak ona mi še napiše sama, sem se odločila, da ti bom donirala. Ne? In pred 4-3 Ampak veš ta znesek. Ja, znesek je bil tako 700 evrov, 750 evrov. Radodarna. Ja. In me kliče pred 3 dnevi njena mama. Najprej mi je napisala, če do jutri ne bo denarja nazaj, te bomo prijavili policiji, gre za zlorabo. Ni bilo jasno, kakšno zlorabo, kaj sem jaz tukaj zlorabljal, ne. Napisam vam pod vsakim streamom tisto no refundable, sprav ne vračam. In kakor vem, mislim, tudi Dani mi je veliko pomagal, tudi iz agencije, ki nas zastopa isto Danja. Sem se pač posvetoval z vsemi. So mi rekli, če imaš to napisan, mislim, ne morejo ti nič, ne. Lahko dejansko prijavijo svojo hčerko, a ne, da jim je denar ukradla, ne pa mene. Ne. Kaj veš mogoče, koliko je stara bila hčerka? 12 let. No. Ja, Ampak vseeno, no, če je ona vzela za reč kartico ali bilo kaj od mame in da ni vedela. Sej to, a veš, vedno dobiš neko sporočilo ali pa nekaj. Ja, ma ne hočem reči vseeno, pač v taki situaciji, to se strinjam, bi lahko bil ti pač dober človek, pustiš stati in jim daš nazaj. Ja, ampak veš, kaj je bila fora? Da ko me je ona klicala, če bi ona lepo rekla normalno, ja, prišlo je do ne vem kaj, vzela je denar dediju, sploh ne očetu, ampak dediju, bi se zmenil, bi jaz z veseljem kartico vrnil. je vzela, ali kaj je vzela? Ja, kartico in je prek PayPala mi donirala, ne. Čeprav, veš kaj meni to je zanimivo, ki je, recimo, zdaj so te double authentication, ne, veš, ko moraš na telefonu potrditi. In kaj je, imela telefon še od detka? Ne vem, res, nimam pojma. Če? Ampak šlo je tukaj za stvar, za princip dobesedno pol, ko me je mama klicala in se je začela dreti name, da sem jim jaz denar ukradel, pa očitno je ta mala čist druga zgodba povedala. Škoda niti ne razumejo starši koncepta tega streamanja in to. Jaz sem ji povedal celo zgodbo, pol zakaj je šlo, ampak še kar ne razume, pa mislim, obrazložil sem ji, kaj jaz delam, zakaj sem dobil, kako dobim, ne. Ampak očitno ne razume in se je začela dreti name, da sem jim denar ukradel, pa vse živo in pač takrat sem se samo odločil, denarja dobili nazaj, ne boste. Ja, ne, v tej situaciji ti, roko na srce in mora v tim vrni in... Dobro, ne se samo odloči, se kaj. Ne, pač, taka pizdarja, pač, ne vem, ti, če ne bi vedel, kaj ti otrok dela, to valjda popizdiš ja, na te. Mislim, moraš razumeti njihovo stran, ne? Ne, jaz razumem čist, ampak veš. Ja, pristop ni bil najboljši, ma vseeno. Ja. Pač, naprimer, ti zdaj ne veš, v kakšni situaciji so, lahko njim ta 700 evrov, ja, to mi je tudi rekla. Po moje najboljše, da se vidi, da se normalno pogovorite in se zmenite. Pač, to je najboljše. To itak, mislim, tudi mami mi je rekla, da je saj polovico, a pa nekaj. Zmenite se nekaj tašnega, ja, pač ono, ja. Mislim, lej, ti res... Ne se zmenijo sami, kar mislijo, da je prav v resnici. Ja, ma res ti predlagam, pač, mislim, se spodobi, res pač, da ji rečeš, kaj ženska, ne, ti zdaj tvoj ego, pridi ti na level, lepo se mi upraviči, lepo vzami vse nazaj in ti bom jaz dal. Ampak se mi boš upravičila v faco in vse vzela nazaj in tak pristop se moraš res zavedati, da to ni okej. In ko ti to reče, pa lahko ti izvoli nazaj, je prišlo do pomote. To se pa strinja. V glavnem, ne. Član je non-stop v teh novicah, ne. V katerih si bil na zadnje, Dani uleti nazaj, pridi sem, prisedi k tvojemu fantu. Vajen sem že, veš, ko smo blizu to. V glavnem, ne. Vidva sta se zdaj pokazala v novicah, ne? Ja. Kje ste bili? Na Ptuju. Glavno bil je koncert, da vidi to, ja, pa te glavno najslabše oni. Pač ne, smešno mi je, veš, da pevec težki, popularen, pa ne poje svojih pesmi, ampak čist nekaj random. Kaj poje? Ja, naprimer, on poje od drugih, ja, se to dosti izvajalcev. Se to dosti izvajalcev. Ja. No, glavno, bili smo tam in mi smo šli, že tja smo prišli pod, kako bi rekel, nismo se najglih bolj vsega zavedali, ne. Prišli smo tja in je ura bila komaj ob 9, ne. In pridemo tja, nekaj še pogoltnemo malega, ne, in Domen že misli, da je ura minila, ne vem koliko, že ob 3 zjutraj, že ob 1 zjutraj, ne. Vidi,
24 ur, mikrofon tudi, ne, prije do one tete, to je slovenski youtuber, največji, intervjuvajte ga, pa take fora, ne. In pol ona pride, kaj je danes za en praznik? Halloween, ne, jaz tisto že napune, hajpam tudi, ne. Kaj pa je še? Ja, ne vem, noč čarovnic, Halloween, pizdo. Pa doven pol vleti svojimi besedami. Dan mrtvih. Jaz ne vem, kaj on razmišljal. Nisem nič zavedel, nisem. Čakaj, to je bilo v soboto. Kdaj ste Ja, to? da je bilo super. Aha, Ne, tudi to če... je bilo v nedeljo. A ja, pol je A ja, bil že... nedelja, ja. Je bilo čez polnoč? Ne, ni bilo čez polnoč. A ja, če bi bilo... Ajde, Bilo ajde, prav. ajde, si bil blizu. Ja, je bil blizu, ja, res da. je bil Vsaj vsak božič dan, nisi ne. rekel, ajde. In kaj je to šlo zdaj viral posod, ne? Ta... Stari, 200 000 ogledov na TikToku si. A že? Ja, majke mi. Ok, še za konec vaš najljubši praznik. Božič. Dan mrtvih. Takrat se ga žura. Ja, mislim, zdaj mora biti to tvoj najljubši Ja, ja. praznik. Zdaj si bo zapravil. Bomo dali linke dol. da se Dobro, bodo tako da ostali. še enkrat hvala, ki ste nam pridružili, ampak Jure, to še ni vse. Jure! Beauty.com, najboljši ring light v Sloveniji! 14-dnevno vračilo, garancija dolga. Svetimo se! Hvala, ki Najboljši ring lighti. spremljate. Like, comment, share, subscribe, se vidimo.